Dobar dan svet, govori Radio TuttiMundi iz Nove Horice. Smo prva dobrodelna organizacija, v kateri deluje orkester, ki združuje glasbenike z celega sveta. Človeštvo še nikoli ni naredilo skupnega koraka in poskusiti ni greh. Imamo toliko znanja z najrazličnejših področji, da če jih združimo, lahko zgradimo novo raven civilizacije. In k temu stremi TuttiMundi. Obeta se nam velika koncertna turneja orkestra TuttiMundi, ko se bodo najboljši romski glasbeniki z vsega sveta srečali z najboljšimi orkestri in potem skupaj nastopili v filmu TuttiMundi. Do sedaj so ustanove, ki sodelujejo v projektu, zgradile 3000 hiš za begunske družine in šole, da bi otrokom omogočile sanje. Tokrat bomo v 100 državah vzpostavili mrežo središč za kulturno izmenjavo, kjer bo za nadaljne sodelovanje skrbela mreža TuttiMundi kolektiv Network. Pomoči potrebnih učimo, kako naj poskrbijo zase. Središča za kulturno izmenjavo TuttiMundi bodo stremela k prehranski in energijski samooskrbi, da bo naše delovanje gospodarno in tudi trajnostno. Smo tudi platforma za veriženje podatkovnih podatkov, ki na področju socialnega podjetništva deluje s kriptovaluto TuttiMundi. Pravijo, da je Balkan glavno križišče sveta, saj se tu prepleta toliko različnih kulturnih vplivov. In zakaj ne? Smo središče sveta, ker ta film prav vsakega udeleženca postavlja v središče sveta. Z udeleženci iz 100 držav se v ta projekt podajajo tudi njihove televizijske hiše, ki tako podpirajo to našo skupno umetniško stvaritev. In kaj takega se doslej še nikoli ni zgodilo. Evo, to je to iz Nove Horice za TuttiMundi. Svet je lep, kada sanjamo.